skala, a na repu vsake mačke ena mačka veš sedi. Razen tega pa pred vsako še sedijo mačke tri. Odgovori trda glava, koliko je v sobi mačk, ne da bi ves dan računal ali štev sledove tačk. Na desnici vsake mačke, na levici prav tako, je kot vidiš ena mačka, ena pa sedi pred njo. Vsaka mačka ti ne žika in skrivnostno se drži. Vsaka mačka je uganka, če pogledaš ji v oči. Odgovor.